Želite 50 evrov, srečni klic zdajle z vami, moje ime je Mary in kaj pa vi počnete zdaj v tem trenutku? 50 evrov imam za vas, vi pa mi povejte eno žival, katerekoli se spomnite zdaj, ta trenutek in hitro zavrtite našo telefonsko številko 09-633-0. Seveda bodite starejši od 18 let, tudi če me boste želeli prelisičiti, ko bomo pobrali podatke, bomo preverili, ali ste starejši od 18 let in dam vam 3 minutke. In naj bo moj zmagovalec čez 3 minutke tukaj. 3, 2, 1, zdaj. 3 minutke teče. Čez 3 minute naj slišim žival s 5 črkami. In seveda vi zdaj lepo mislite na žival. Takoj, ko postanete naš zmagovalec, boste v nekaj dneh seveda dobili klic in prijeli tudi, kaj? Nagrado. V 14 dneh je nagrada na vašem računu. In zdaj pa, hitro bodite tu, vzemite teh 50 evrov ravno vi danes. No, dajmo. Prvi ima kar dokaj lahko nalogo. Kasneje se bodo pravila postavila, ampak še zdaj imate prosto, kot se reče temu, platno. Prazno platno, kjer lahko ustvarjate. Povejte mi eno žival s 5 črkami zdaj. 2 minutki in 20 sekund naslučuje do prvega zmagovalca. 50 evrov zdaj le tistemu najbolj pogumnemu, tistemu prvemu, ki bo zdaj le zagrabil roke telefone. Bo tukaj Natalija prečudovi dan. Ja, naša oddaja vsak dan z vami, vsak dan imamo veliko zmagovalcev. Tale zmagovalec, ki pa zdaj le prihaja, bo usvojil 50 evrov za eno žival, ki jo bomo napisali na tablo. Kasneje se bodo pravila seveda potežila, zato zdaj le hitro zagrabite eno žival, hočem slišati. Katerokoli se spomnite. Seveda naj bo v slovenskem knjižnem jeziku. Ne bom povedala, katere ne sme biti. Vi mi povejte, katera je lahko. Ena žival s 5 črkami. Minuta in 40 nas ločuje do prvega zmagovalca. Ena žival. 5 črk. Katere se spomnite. Ampak seveda mlajši od 18 let ni dovoljeno sodelovanje. To je seveda zelo enostavna igra. Vi pa lahko zdaj le poslušate svoje malčke. Pokličete starejši od 18 let. Jaz pa sem pripravljena, da slišimo zdaj le odgovor za 50 evrov. Minuta 18 sekund. 09-633-0. Zdaj. Kdo bo moj prvi zmagovalec? Kdo bo povedal žival, ki jo bomo sedaj napisali na našo tablo? Ja. Pečork. Pečork naj ima žival. No, kaj počnete v tem trenutku? Razmišljate, kako bi bilo priti sem in povedati na glas širni Sloveniji odgovor. No, 09-633-0 je vstopnica, da se mi pridružite. Bodite zdaj le tu. Dajte, borite se za nagrado. 50 evrov je tukaj in kdo bo moj zmagovalec? 09-633-0 in kot vidim, ura že nestrpno teče. 40 sekund imamo. In če 40 sekund se mi bo nekdo pridružil. Ali bom slišala vaš glas na drugi strani? Vljudno je, da se mi predstavite. Vljudno je, da poveste svoje ime. Tako da bom vedela, kdo je moj zmagovalec, kaj ne? No, dajmo, 09-633-0, zdaj pa seveda bodite seveda natančni, kaj tiščemo žival s 5 črkami. Lahka igra. Res, da je lahka, ampak zdaj. Kdo bo z mano? Kdo bo tisti, ki bo odnesel 50 evrov? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kdo pa je z nami? Krava je 5 črk. Mlajšim od 18 let ni dovoljeno sodelovanje. Kdo je tam? Mamica, očko, kdorkoli, starejši od 18 let, kdo je tam pri telefonu? Se je ustrašil. Jaz bom še enkrat povedala, da mlajšim od 18 let ni dovoljeno sodelovanje. Bodite starejši od 18 let. Dajmo 2 minutki časa zdajle, da se skoncentrirate. Seveda zdajle malčki poznate živali, ampak dajte jih prišepniti svojim mamicam, očkom, stricom, tetom. Kdorkoli je starejši od 18 let, ne moremo podeliti mlajšim od 18 let nagrade. Tudi če mi poveste odgovor, poberemo podatke in kasneje preverimo in nagrada ne bo vaša. Žal. Minuta in 48 sekund, katero žival bomo zdaj le slišali. 50 evrov imam še vedno tukaj, ampak naj bo nekdo starejši od 18 let. Ja, to je vse. To so pravila igre, ki si jih nisem sama zmislila, zato le dajmo zdaj le hitro, skoncentrirajmo se. In če ste malčki zdaj le sami doma, ne morete sodelovati. 09-633-0. Kdo bo moj naslednji, ki se bo zdaj le zaboril za 50 evrov? Žival s 5 črkami iščemo. Tudi če mi vi, mlajši od 18 let, povedste pravilen odgovor, nagrade ne morete prejeti. Je jasno? Naj bo nekdo zdaj le tu. Dobar dan. Dobar dan.
Dobar dan. Ja prosim, vaše ime? Stanislav. Stanislav, katero žival bomo zdaj napisali na tablo? Krava. Krava je pravilen odgovor in vaših je 50 evrov. Bravo, Stanislav. Takole, krava, ok, gremo naprej. Krava. Jaz sem pripravljena, da slišim novo žival. Ampak sedaj pozor, pozor. Črke se po stolčkih ne smejo ponavljati, jasno? Črke se po stolčkih ne smejo ponavljati in 50 evrov za naslednjo žival. Se pravi, naslednjo, ki jo lahko napišemo na tablo. Še enkrat poudarjam, da mlajšim od 18 let ni dovoljeno sodelovanje. Nič 9, nič 6, 3, 3, nič. Nismo pripravljeni, da slišemo drugo žival. Se pravi, vaš odgovor, žival, ki jo lahko napišemo na tablo. Pravila igre poznate. Zdaj pa se skoncentrirajte in najdite eno žival s petimi črkami. V stolčkih se črke ne smejo ponavljati. Se pravi, ne bomo več napisali seveda živali s prvo črko K. Jasno? Gremo! Kdo bo moj drugi zmagovalec? Stanislav je bil moj prvi zmagovalec. Kdo bo drugi? No, dajmo. 50 evrov imamo novih pripravljenih. Za drugega zmagovalca. Kdo bo drugi? Kdo bo drugi? Kdo bo srečnež, ki se bo zdajle seveda pogovarjal z mano? Kdo bo tisti, ki bo drznil dvigniti telefonsko slušalko, povedati v živo eno žival s petimi črkami? No, dajmo, da slišimo, kdo bo tisti, ki bo odnesel naslednjih 50 evrov. Veliko, veliko nagrad imamo pripravljenih, zato se zdajle skoncentrirajte in bodite tukaj. 3 minutke vam dam za naslednjo. Naslednjo priložnost, da rešimo uganko. 3 minutke imamo in 3, 2, 1, zdaj! No, dajmo, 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 dajmo. Iščemo žival s petimi črkami. Črke se po stolčkih ne smejo ponavljati, zato bodite pozorni in previdni. Preverite najprej, preden seveda javite odgovor, preverite, če se lahko napiše našo tablo. Kot vidite, vidite, ni nobene kuverte danes. Nič takšnega. Tukaj je pred vami igra, ki jo moramo rešiti. In sedaj se vi odločite, če boste odnesli tehle drugih 50 evrov. Ja, naslednjih, no. Prvih 50 evrov smo podelili Stanislavu. Kdo bo moj drugi zmagovalec? In minutke tečejo, se pravi 2 minute in 24 sekund za razmislek in med tem času že lahko vztrajno kličete in najdete pravi trenutek, da se mi pridružite. No, dajmo, dajmo. Kdo bo moj drugi zmagovalec? Kdo bo tisti srečnež, ki bo danes bogatejši za 50 evrov? Vidite, en klic. Imate seveda tudi možnost, da dobite dva prenosa pesmi. To je to, ko ste sodelovali v naši igri, seveda lahko greste na spletno stran in si prinesete na vaš prenosnik, na telefon, brezplačne pesmi, dve brezplačne pesmi, ne samo eno. In to pomeni, da samo z enim klicom ste osvojili dva prenosa pesmi. In seveda, to lahko storite po dnevi in po noči, med samo oddajo pa se zdaj ne skoncentrirajte in povejte en odgovor. Žival s petimi črkami. 50 evrov, naslednjih 50 evrov, komu? Minuta in 37 sekund. Čakamo seveda eno žival, ki bomo seveda lahko napisali na tablo. To bodite zdaj previdni in pozorni, poglejte dobro, ali se lahko ta žival napiše na tablo. Nobenih kovertic, nobenih seštevanj danes, iščemo živali. Zato malčki, otroci, mlajši od 18 let, ne morete sodelovati. Ko poberemo vaše podatke, da bi vam prenesli nagrado, ki se seveda to stori v 14 dneh, ne morete prejeti nagrade, če niste nad seveda 18 let. Dajmo žival, iščemo. 5 črk ima žival. In še minutka. 1 minutka. Katero žival bomo napisali zdajle? Kdo bo z mano za 50 evrov? No, tehle 50 evrov je lahko v nekaj trenutkih vaših, kajti tale minutka se izteka. Vsak trenutek bomo slišali zmagovalca, vsak trenutek bomo slišali klic. Kdo bo z mano tu? Kdo bo z mano tu za 50 evrov? Iščemo žival, žival, 40 sekund, no, dajmo, dajmo. Nič 9, nič 6, 3, 3, nič, žival s petimi črkami. Vaše ime bom prosila, kajti vljudno je, da se mi predstavite. Stanislav je bil moj prvi zmagovalec. Vi, žal, prvi zmagovalec ne morete biti več. Ste pa lahko drugi. Za 50 evrov bodite zdajle tu. Kdo bo moj naslednji srečnež? No, da vidimo. 19 sekund nas ločuje do zmagovalca. Katero žival ste našli? S petimi črkami. Zadnje sekunde za tole rundo. Zadnje sekunde za tole rundo. Halo, halo, dobar dan. Dobar dan. Kdo je z nami? Jože. Jože, katero žival?
Jes mislim da je zajec. Zajec. Z, A, J, E, C. Jože, vaših je 50 evrov. Bravo, bravo. Takole, zajec. Čestitke, zajec. Super, zdaj mogoče, morate pa malo bolje pogledati, kaj ti v stolpčkah se črke ne smejo ponavljati. Jože, to je uspelo. Gremo naprej, naslednjih 50 evrov čaka na nekoga. Kdo bo moj tretji zmagovalec? Stanislav, Jože, to so že moji zmagovalci. Kdo bo naslednji? Naslednje 3 minutke vam dam, da rešimo tole uganko. 3, 2, 1. Zdaj ste pripravljeni, da boste vi moj tretji zmagovalec. Najte žival s 5 črkami, ki jo lahko napišemo na tablo. Seveda mora biti knjižna beseda, to pomeni, da jo najdemo v slovenskem knjižnem jeziku, v slovarju, ne? Da ne bomo slišali kakšne pomanjševalnice. In preverite, da seveda lahko to besedo napišemo na tablo, to žival. Kajti črke se po stolpčkih ne smejo ponavljati. Jasno, prva črka ne more biti več K, prva črka ne more biti več Z. In 2 minute in 30 sekund. In jaz hočem danes 7 zmagovalcev, imam že 2. Stanislav in Jože sta že moja zmagovalca. Kdo bo naslednji? V nekaj dneh vas bodo seveda poklicali in 14 dneh boste dobili nagrado. Wow, ne? Super! 50 evrov, novih 50 evrov, nova priložnost. Tretji zmagovalec ima zdaj le možnost, da mi pove odgovor za 50 evrov. 2 minute in 10 sekund pa nas ločuje do naslednjega zmagovalca. Preverite dobro, iščemo žival, žival. Nobene kuverte, nobenih seštevanj danes. Tukaj se morate malo skoncentrirati. Pomislite, kdaj ste bili na zadnjem kakšnem živalskem vrtu, mogoče kakšno domačo žival najdete. Se spomnite, no, zdaj le, če imate otroke doma, vam seveda lahko prišepnejo, ampak mlajši od 18 let ne smejo sodelovati v naši nagradni igri. Novih 50 evrov. Kjero, katero žival ste našli? Minuta in 36 sekund. 50 evrov. Wow, za eno žival. No, da slišimo, kaj bo rekel naslednji, kajti to je možno za tretjega zmagovalca. 7 zmagovalcev želim danes imeti, 7 zmagovalcev, kot vidite. No, dajmo, pohitite, zdaj je še dokaj lahko, ampak, ja, se to sem povedala, da nimam danes nobene kuverte. Nobene kuverte, to pomeni, da bomo sami preverjali, ali se ta žival lahko napiše na našo tablo ali ne. Preverite dobro. Prva črka ne more biti več K, pa in ne Z. No, kdo bo zdaj naslednji, ki bo povedal eno žival? Stanislav, Jože, bravo! Vsak po 50 evrov sta odnesla. Kdo bo tretji? Zadnje sekunde. Zadnje sekunde tečejo zdaj. Zadnje sekunde za tretjega zmagovalca. No, dajmo. Nastrpna sem, katero žival bomo slišali. Upam, da pravilen odgovor. Kajti le eno žival moram zdaj slišati. Odgovor namreč. In lepo bi bilo, da se predstavite, kaj ne, tako sta tudi storila tudi Stanislav in Jože. Kdo bo moj tretji zmagovalec? Predstavite se, na to poveste žival, skupaj jo preverimo, ali jo lahko napišemo na našo tablo. Ja, so pravila igre, da se črke po stolpčkih ne smejo ponavljati, zato bodite previdni. In 30 sekund, in 50 evrov, naslednjih 50 evrov, Roma komu. Zdaj bodite pozorni, če boste slišali moj glas na drugi strani, naj slišim vaše ime in naj slišim vaš odgovor. Halo, halo, dobar dan. Dobar dan. Kdo je z nami? Lekar Ivana. Ivana, izvolite. Osel. Osel. Ja. Če imaš 4 črke. Ivana, osel ima 4 črke. Ja, pa kako? Ok. 5 črk mora imeti žival, ne? 5 črk. Se pa vidimo. 5 črk. O, S, E, L. Ima 4 črke. Ne, ne, ne. Žal ne. Naslednja priložnost zdaj. Nova možnost za nekoga, da mi pove žival s 5 črkami. Za 50 evrov. Bodite skoncentrirani. Iščemo žival s 5 črkami. Mislim, da je to jasno. Imamo 5 črk. Krava, zajec. Žal s 5 črkami, ne 4.
ne s tremi in ne s šestim. Mislim, da znamo štet, ne? 1, 2, 3, 4, 5, črk. Nova priložnost daj za nekoga. Stanislav in Jože sta že moja zmagovalca. Kdo bo tretji? Nič 9, nič 6, 3, 3, nič. Dajte se skoncentrirati, ko prijete k meni, da mi poveste odgovor. Poveste najprej ime, da vem, komu sem podelila teh 50 evrov, kaj ne? No, dajmo. Nič 9, nič 6, 3, 3, nič. Zdaj le zagrabite v roke telefone in bodite tu. Odnesite tole našo tretjo nagrado. Ja, danes bomo imeli 7 zmagovalcev. Prepričana sem, da boste nekdo izmed njih, kajti če se boste borili, če boste vztrajni, če boste natančni. Poglejte dobro tele naše črke, kajti črke se po stopčkih ne smejo ponavljati. In dobro, zdaj le poslušate telefonsko slušalko, kajti vaš glas bom slišala na drugi strani. In zelo dobro bom poslušala, da slišim vaše ime in žival s petimi črkami, ja. Zgodilo se je, da smo slišali žival s štirimi črkami. Osel ima 4 črke. Poznate kakšno s petimi črkami še? Ki jo lahko napišemo našo taberži, a je že zelo težko postalo, a kaj? A je že težko? 3 minutke vam dam, da rešimo tole uganko. 3, 2, 1, zdaj 50 evrov, nova priložnost, nova možnost, zdaj pa zagrabite tole priložnost. Če hočete teh 50 evrov, bodite ta trenutek tukaj. Nič 9, nič 6, 3, 3, nič. Zdaj, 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 zdaj. Povejte mi eno žival s petimi črkami, še prej pa doma preverite, ali se to žival da napisati na našo tablo. Bodite pozorni in pravila igre dobro poznate, da se črke po stolpčkih ne smejo ponavljati in da iščemo živali s petimi črkami. Samo eno mi lahko seveda poveste in bodite starejši od 18 let. Še ta pravila, ja. In dobro bi bilo, da se seveda predstavite, zato le stišajte televizijske spremnike, da se bomo bolje slišali. Nič 9, nič 6, 3, 3, nič zdaj, gremo, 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 krava, zajec, smo že slišali. Vsakemu podelili po 50 evrov. No, dajmo, da slišimo naslednjega, tretjega srečneža. 2 minutki nam je ostalo, da rešimo tole uganko. Če ste se ravno kar pridružili, ja, že imamo 2 zmagovalca, kdo bo tretji? Zgleda enostavno. Se tudi je. Nimamo nobene kuverte, nič ne seštevamo, samo tu morate biti čez minuto in 52 sekund in povedati pravilen odgovor. Se pravi, iščemo žival s petimi črkami. Ja, da jo lahko napišemo našo razpredelnico, pa morate preveriti, da se črke v stolpčkih ne ponavljajo. To je to. To je to. Minuta in 33 sekund. Kdo bo naslednji, ki bo odnesel 50 evrov? Kdo bo naslednji zmagovalec? Tretji zmagovalec. Danes bomo imeli 7 zmagovalcev. Pripričana sem, da ste tako dobri. Ampak, najdite srečen trenutek, pridružite se mi zdaj, zdaj, zdaj. Ja, pridružite se mi. Nič 9, nič 6, 3, 3, nič. Zdaj. Dobar dan. Dobar dan. Dan. Prosim, kdo je z nami? Gal. Gal. Ja. Prosim, vaš odgovor. Ja, jaz bi mislil, da je hrček. H-R-O. Gal. Rosa ne sme ponoviti. Ne. Ne. Škoda, škoda, škoda. Gal, niste poslušali dobro pravila, da se črke v stopčkih ne smejo ponavljati. In hrček? O, še E imamo tukaj. Hm, 2 črke, ki sta se ponovili. H-R- in E. Oj, oj, oj. Zdaj pa, da bi se bolje skoncentrirali, vam v tega trenutka dalje dam 100 evrov, velja? Dobro. 100 evrov, ampak zdaj pa res bodite previdni. Črke se po stopčkih ne smejo ponavljati. Iščemo živali s petimi črkami, poveste mi eno in nesete tehle 100 evrov. Kot ste slišali. No dobro, poglejte, poglejte, slišali smo ose. Os, L, ima 4 črke. H, R, je R, ne? Č, E, je E. Črke se po stolpčkih ne smejo ponavljati. In dalje smo slišali hrček, R je na drugem mestu in E je na četrtem mestu. Vse ni težko. 2 minutki vam dam za teh 100 evrov. 3. Kje je? Kje je ta naša ura? 3, 2, 1, zdaj! Nova priložnost za nekoga, ki bo natančen. Ja, malo pa se treba skoncentrirati, kaj ne? Iščemo živali s petimi črkami, poveste mi en odgovor, skupaj preverimo, ali se lahko na tablo napiše. Tukaj imate pred sabo napisano kravo in zajec.
Zdaj vidite, da se črke v stolpčkih ne smejo ponavljati. Da, dosti krat sem tole danes že povedala. In da iščemo živali s petimi črkami. Ne moram verjeti, da sem že dobila dva napačna odgovora. Pa komaj v tretji rundi smo. Jaz sem že mislila, da je mogoče pretežko. Pa se ni, no. Minuta in 23 sekund za 100 evrov. Ne more biti težko. Malo pomislite o živalih, ki ste jih v zadnje čase srečali, mogoče kje v gozdu, mogoče kje na vašem dvorišču, mogoče v živalskem vrtu. Ja, poletje je tak čudovit čas, ko lahko obiščete živalski vrt. In mogoče vprašate svoje malčke za nasvet, ampak mlajšim od 18 let ni dovoljeno sodelovanje. 100 evrov. Tretjemu zmagovalcu, Stanislav, Jože, sta bila moja zmagovalca, kdo bo tretji, ki bo zdaj natančen. Malo pa se treba skoncentrirati. Igra ni težka, nobene kuverte ni, nobenega seštevanja ni. Pred vami sta dve besedi, se pravi krava in zajec. Bodite previdni, kajti prva črka ne more biti več K, ne Z. In tudi druga črka ne more biti R in ne A. Kako dobri pa ste, to ste pokazali zdaj. Čez 27 sekund dobim tretjega srečneža, verjamem vas. Verjamem, da ste našli odgovor in upam, da ste ga tudi preverili, kajti pred vami doma lahko gledate zdajle na tablo in razmišljate zraven, ali lahko to žival, ki ste našli, napišemo na našo tablo. Pričakujemo tretjega zmagovalca. Zadnje sekunde in nočem slišati napačnega odgovora. Šele v tretji rundi smo, šele v tretji vrstici smo, zato se to ne bi smelo zgoditi. Slišali smo že hrček, kar ne more biti. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, kdo je z nami? Jože tole. Jože? Ja. Prosim vaš odgovor. Jaz bi rekel puran. P, U, R, A, N. Ja! 100 evrov je vaših. Bravo! Puran se lahko napiše na našo tablo. Res je. Ne, preverim še enkrat, če sem kaj narobe videla. P, U, R, A, N. Ja! Bravo! 100 evrov naslednjemu. No, naslednjemu, ki najde četrto žival na naši tablo. Na našo tablo lahko napišemo, katero žival. 3 minutke vam dam do naslednjega zmagovalca. Takole, 3 minutke najdečejo zdaj. 100 evrov naslednjemu. Veliko nagrad imamo pripravljenih, zato dajmo pohitimo. Pripravite odgovor. Se pravi, zdaj le, ko najdete žival s petimi črkami. S petimi črkami, ja? Preverite, ali jo lahko napišemo na našo tablo, kajti le tako boste prejeli 100 evrov. Najdite srečen trenutek in se mi pridružite. Nič 9, nič 6, 3, 3, nič. Iščemo živali, a to še ne pomeni, da se lahko otroci igrajo z nami. Mlajšim od 18 let ni dovoljeno sodelovanje. Zdaj pa, bodite tu. Odnesite našo četrto nagrado. Dvakrat po 50 evrov. Enkrat po 100 evrov smo že podelili. Naslednji prejme 100 evrov. 2 minute in 22 sekund. Kdo bo srečnež, ki ga bomo zdaj le slišali? Ste preverili vaš odgovor? Danes smo že slišali dva napačna odgovora, zato želim, da predno pokličete, se skoncentrirate in preverite svoj odgovor. Prva črka ne more biti K, Z, P. Imamo še minuto in 57 sekund do zmagovalca. Preverite, toliko časa še imate, da preverite, ampak med tem času lahko kličete, nič 9, nič 6, 3, 3, nič. Preverite, da se lahko žival, ki ste našli, napiše na našo tablo. No, dajmo. Črke se po stolpčkih ne smejo ponavljati. In iščemo živali s petimi črkami. Danes smo slišali že 8. O, S, E, L. To je žival s štirimi črkami. Hrček. Tudi ne more biti, kajti H, R, Hrč, E. Glejte, da se seveda ne ponavljajo črke. Iščemo tretjega, oziroma četrtega zmagovalca. Minutko vam je še ostalo. Točno minutko časa imate, da se mi sedaj pridružite. Bodite moj četrti zmagovalec. Nič 9, nič 6, 3, 3, nič staj. Vidite, da nimam nobene kuverte. Pred vami igra, sami jo lahko doma preverite. Sedaj mrmrate odgovor, ampak jaz vas ne slišim. Morate dvigniti slušalko in se seveda pogovarjati z mano. Povedati odgovor v studio in jaz preverim, če se to žival da napisati na tablo.
In če se jo da, ste vi četrti zmagovalec, ki ste prijeli 100 evrov in 14 dneh bo nagrada v vaših rokah. Po oddaji vas bodo seveda poklicali, vzeli vaše podatke, zato se nikar ne zlažite, da ste starejši od 18 let, če niste. Kajti, če niste, ne prejmete nagrade. Jasno? 18. 17 sekund do četrtega srečneža. No, katero živa bomo zdaj le slišali. Malo, malce je, mogoče že težje, ampak verjamem, da ste vi dobri in da ste preverili odgovor. Iščemo žival s petimi črkami. In sedaj 3 sekunde, 100 evrov, kdo bo tu? To je vaš trenutek, vaš čas, vaša priložnost. Nič, 9, nič, 6, 3, 3, nič, časa ni več. To je to. Zdaj moram slišati odgovor. Ampak za naslednjega ne več 100 evrov. 150 evrov vam dam. 150 evrov, ker ste dobri. In sedaj za najboljšega 150 evrov. Ja, 150 evrov. Za eno žival, ki jo lahko napišemo na tablo. Kdo bo moj četrti zmagovalec? Napetost narašča. Imam že 3 zmagovalce. Kdo bo moj četrti? Katero žival bomo slišali? Upam, da pravilen odgovor. Ja, na žalost smo slišali 2 napačna odgovora in to ne morem verjeti, da niste prej preverili. Vaš klic ni bil za manj. Lahko si prenesete tudi 2 pesmi na vaše prenosnike, na vaše telefone, spletne strani www.trikardbojnive.nika.si pošiljnica kupon. Med samo oddajo pa lahko osvojite privlačne nagrade. In tale zagotovo je 150 evrov. Če najdete žival, ki jo lahko napišemo na našo tablo, pred vami so črke, vi se sami poigrajte z njimi. Najdite najprej žival s 5 črkami, pomislite, katero žival poznate, mogoče si jo napišete na list papirja, nato pa preverite, ali jo lahko napišemo na našo tablo. Imamo že 3 odgovore, zato preverite, ali se po stolčkih te črke, ki ste jih našli, oziroma to žival, ali lahko to žival napišemo. Nočem napačnega odgovora, kajti za napačen odgovor nimam nagrade. Nimam pa časa. Hočem zmagovalca zdaj. V nekaj trenutkih hočem tudi zamenjati to igro. Naslednja igra bo verjetno težja. Tukaj je lahka igra. Tukaj so igrice, to je igra pripravljena za vas, da se seveda igramo skupaj, da boste zdaj našli eno žival s 5 črkami. 1, 2, 3, 4, 5 črk. Ne 4, ne 3. Zelo pomembno je, da pogledate na tablo, kajti nimam nobene kuverte. Lahko je katerikoli odgovor, ki ste ga našli, ampak preverite, ali se črke po stolpčkih ponavljajo. 150 evrov je čudovita nagrada, ampak potrebujem tudi čudovit odgovor. Nimam več časa, počem četrtega zmagovalca. Stanislav, Jože, Jože. To so moji zmagovalci. Kdo bo naslednji? Bo moj četrti srečnež. 150 evrov. Zdaj je za žival, ki jo lahko napišemo na našo tablo. 150 evrov. Kaj pravite, če povečam nagrado? Da vas motiviram. Na 200 evrov. Ja! 200 evrov. Za naslednjega, ki bo zdaj tu s pravilnim odgovorom, zato se skoncentrirajte. Nočem slišati napačnega odgovora, res, da smo danes slišali že 2. Mogoče pa niste bili natančni, mogoče me niste poslušali, da iščemo žival s 5 črkami. Slišali smo... Kaj smo že slišali? Že pozabila, kaj smo slišali. Ampak nista bila pravilna odgovora. Hrček ni bil pravilen odgovor in prav tako nekaj ne, kar sem pozabila. 200 evrov za naslednjega. Preverite vašo žival, ki ste našli. Doma si dalje na list papirja napišite tudi te črke, ki jih vidite tu. Preverite, ali se v stolčkih ponavljajo. Se pravi, prva črka ne sme biti več ne K, ne Z in ne P. Kobilica ne more biti, ker ima preveč črk. Krokodil prav tako ne, ker ima preveč črk. Živali s 5 črkami iščemo. Eno žival, mi sedaj povejte, da jo lahko napišemo na tablo. Dam vam 200 evrov. Tigr že dolgo nismo igrali, zato verjamem, da vam je všeč.
To je izziv, ki smo ga danes pripravili za vas in če ste se ravno kar pridružili, imeli smo že 3 zmagovalce. Sedaj 4. Vsak trenutek tukaj. Vsak trenutek pričakujem klicatelja in vsak trenutek zmagovalca. Kaj ti verjamem, da če niste prišli do pravilnega odgovora, ne kličete, je res. Samo en odgovor želim slišati in sedaj preverite doma, ali se te črke ponavljajo v stolčkih. Natančno poglejte. Pred vami je nimamo nobene kuverte. Vi jo vidite, rešitev. Pomislite, katero žival še poznate. Bodite pozorni. Črke se v stolpčkih ne smejo ponavljati. Se pravi, tudi zadnja črka ne more biti ne A, C in N. In tako naprej. Morate se skoncentrirati. Ta igra je malo. Težko, ampak ni veliko. Ni težko. Pred vami so črke, vi pa se morate poigrati z njimi. Se pravi, najdete eno žival, preverite, ali jo lahko napišemo na našo tablo in dokler niste prepričani odgovor, ne kličite. Slišali smo že 2 napačna odgovora. Žal. Mogoče me niste dobro poslušali, da iščemo žival s 5 črkami. In da morate preveriti, ali se črke po stolpčkih ponavljajo. Kajti prva črka K z B odpade. In tudi 5 črk mora imeti, ne? Jaz zdaj pač pomislim, ja, toliko je kobilic, ne? Je, to se pa res veliko kobilic. Da K kobilica ne more biti. Ne. Imam 200 evrov, pripravljenih za naslednjega in nimam več časa. Nič 9, nič 6, 3, 3, nič. Če hočete to nagrado, pokličite zdaj. Moj 4. zmagovalec naj bo tu. Pa ker imate doma zdaj le čas, preverite, ali to žival res lahko napišemo na tablo. Nočem slišati več napačnega odgovora, ja? Kdo bo zdaj tu? Kdo bo našel srečen trenutek in se mi bo pridružil? Nič 9, nič 6, 3, 3, nič star. Naj vaš glas slišim na drugi strani. Ampak še prej doma preverite, ali lahko to žival, ki ste jo našli, napišemo našo tablo. No dajmo, dajmo, dajmo. Pohitimo, pohitimo. 200 evrov je lepa nagrada in to je že 4. nagrada danes. Hočem 7 zmagovalcev. 7. Če bomo zamenjali igro, naslednja zagotovo ne bo tako lahka. Ta je lahka, ampak je pa res, da smo že dobili 2 napačna odgovora, zato zdaj že dvomim, če je to lahka. Res dvomim. In tudi, če se sama zdaj trudim in iščem že 4. žival, verjamem, vidim, da ni tako lahko, no. Imamo že črke A, ne? Imamo tudi črko E. Črke se v stolčkih ne smejo ponavljati. Sploh ti samoglasnik, ki malo težuje zadevo. In U, ne? Hrček. H, R. Ne, zaradi črke R, ki se ponovi v kravi, ne more biti hrček. In prav tako zaradi zajca, ki ima črko E na 4. mestu, ne more biti hrček. U. A, tako, ja? Ste prišli do odgovora, no potem vam dam 3 minute časa, da ste tu. 3 minutke in moj zmagovalec naj bo zdaj v teh 3 minutah tu. 3, 2, 1, zdaj. Ste pripravljeni, da odnesete to nagrado ravno vi? No potem pa bodite tu. Zdaj, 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 zdaj mi povejte eno žival s 5 črkami in imamo 2 minute 50 sekund in 200 evrov. 4. zmagovalec. Ja, 3 zmagovalce že imam. Stanislav, Jože. To so naši zmagovalci. Kdo bo 4? Ampak zdaj, če imate odgovor, naj vas opozorim, da morate biti starejši od 18 let. Da se mi lepo predstavite, ko prijete v eter. Povejte svoje ime in povejte odgovor.
Na to ga bomo preverili skupaj. Če lahko tisto žival, ki ste našli, zares napišemo na našo tablo. To je zelo pomembno. Kajti črke se po stolpčkih ne smejo ponavljati, se pravi, hrček ne more biti zaradi črke E in R. No, katero žival še lahko napišemo? 200 evrov imam tukaj za naslednjega. Ampak sedaj imate možnost doma preveriti svoj odgovor. Dajte si seveda malo skoncentrirati. Naloga je lahka, ampak očitno ne tako lahka, če smo dobili dva napačna odgovora. Za 200 evrov potrebujem natančen odgovor. Natančen. Ne krog gibati. Ne zdaj rečete, ne vem, se sploh ne vem. Krokodil ne more biti, ne? Kr, pa ne samo zaradi tega, ker iščemo žival s petimi črkami. Ne iščemo živali s tremi črkami. Ne iščemo živali s štirimi črkami, iščemo žival s petimi črkami. In minuta 43 sekund nastačuje dan četrtega zmagovalca, četrtega srečneža, ki mi bo sedaj seveda zaupal v živo v jeter. Odgovor. Nič 9, nič 6, 3, 3, nič. Zdaj, zdaj, povejte mi odgovor. Kdo bo moj četrti srečnež? Razmislite malo, katere živali poznate, no? Pišite si jih na list papirja. Nikar ne ugibajte, tukaj je izziv pred vami, črke so pred vami, nobene kuverte nimam. Odgovor mi povejte zdaj, lahko je katerakoli žival, ampak črke se po stolpčkih ne smejo ponavljati, to sem že povedala. Kajti danes smo dobili že dva napačna odgovora, zato ponavljam zdaj, res konstantno ponavljam, da preverite, ali lahko tisto žival, ki smo jo ste jo našli, napišemo na našo tablo. Katerakoli žival. Jasno, katerakoli, naj bo seveda v slovenskem knjižnem jeziku. Naj bo takšna, da jo lahko napišemo na našo tablo. Črka A nam je kar utežila zadevo. Štiri črke A imamo, tako da ne moremo uporabiti ne na drugem, ne na tretjem, ne na četrtem, ne na petem mestu. Lahko pa je prva črka A, če poznate kakšno. Katerokoli žival mi sedaj povejte. Imate 45 sekund in 200 evrov tukaj za motivacijo, da najdete žival in da ste tu. Nič 9, nič 6, 3, 3, nič. Zdaj! Moram dobiti mojega četrtega zmagovalca. Moram dobiti srečneža, da podelimo nagrado in gremo naprej. Mogoče se nam je pa že tukaj zaprezalo. 30 sekund, da vidimo, kaj bo rekel naslednji. Da vidimo. Zdaj postaja res, res, res vroče. Kdo bo moj četrti zmagovalec za 200 evrov? Kdo bo odnesel tole nagrado? Vi? Ampak ste preverili? Ste preverili, ali lahko to žival napišemo na našo tablo ali ne? Res je mogoče težje, kot je bilo prvemu klicatelju, prvemu zmagovalcu. Zadnje sekunde naslučuje do četrtega zmagovalca. Nič 9, nič 6, 3, 3, nič. Zdaj imate priložnost, da ste tu. Upam, da ste že zagrabili v roke telefone in da ste že poklicali. Sedaj pričakujem zvok na drugi strani. Časa ni več. Hočem četrtega zmagovalca. Pripravljena sem, da slišim vaš odgovor. Bomo slišali pravilen odgovor? Lahko je katerakoli žival. Ampak z našimi pravili skladna. To pomeni, da ima pet črk, da se črke po stolpčkih ne ponavljajo. To pomeni, da prva črka ne more biti K, druga črka ne more biti R, ne tretja ne more biti A. Ampak A ne more biti niti na drugem mestu, niti na tretjem mestu, niti na četrtem, niti petem. Časa ni več. Ta trenutek pričakujem klicatelja. 200 evrov bi rada nekomu dala, zato sedaj tale priložnost za vas. Ta trenutek bomo slišali zvonjenje telefona. Če pa hočete še večjo nagrado, pa sedaj 250 evrov. 250 evrov. Ampak jaz moram slišati najboljši odgovor. Ampak to je zadnja možnost, da osvojite tale denar. Zadnja možnost. Nič 9, nič 6, 3, 3, nič. Zdaj je zadnja možnost, da mi poveste, katero žival ste našli s petimi črkami. No? Ta trenutek je vaš trenutek. Sami se odločite, če mi boste povedali žival s petimi črkami. In prosim, preverite, ali jo lahko napišemo na našo tablo, kajti smo že slišali dva napačna odgovora. Najprej smo slišali žival s štirimi črkami. Osel. Osel ne more biti. Osel.
Potem smo slišali hrček. Ja, ima pet črk, ampak je ne moremo napisati na našo tablo. H, R in E. Jasno? Pravila so jasna. Jaz vem, da je tale igra zdaj težja. Ampak ponujem vam tudi veliko denarja za to. 250 evrov. Ni tako lahko, kot je bilo prvemu klicatelju, Stanislavu, ki je povedal besedo žival krava. Sedaj, zaradi te krave, ne moramo uporabiti dvakrat aja, ne? V tej vrstici in tej vrstici. Stolpičko. O-o, zadnja priložnost. Zadnja priložnost in sedaj. Če poznate odgovor, ki ga lahko napišem našo tablo, bodite tu. Za 250 evrov se borite sedaj. Nekdo bo tu, nekdo bo odnesel to nagrado, ampak upam, da bom dobila pravilen odgovor. Sedaj ni več lahko. To sem se bala, da se bo to zgodilo, kajti vi narekujete igro, vi poveste živali in na to naslednjemu otežite odgovor. Sedaj je zelo težko, kajti jaz se sicer ne spomnim nobene živali, ki bi jo lahko napisali na našo tablo. Ampak upam, da se je vi. Če pa mislite, da veste odgovor, dajte ga še enkrat preveriti, no? Preverite ga tako, da ga pa seveda napišete doma, recimo na to tablo, si doma improvizorično narejste neko tablo, napišite krava, zajec, puran in v spodaj napišite žival, ki ste se jo spomnili. Ampak, če se slučajno K, Z, P ponovite v prvi vrstici, odgovor zagotovo ni pravilen. Zato vam zdaj le povem, da je to zadnja priložnost, da preverite in da ste tu. Za 250 evrov jaz moram dobiti pravilen odgovor in če dobim napačen odgovor, nimam toležine nagrade danes. Veste kaj, pomagala vam bom. Spomnila sem se ene živali. Meni je zelo všeč zebra, ampak zebra ne more biti zaradi črke Z. E, B, R, A. Zebra je meni zelo všeč, sploh motiv zebre, a ne? Ampak Z že imamo na prvem mestu, joj, a je še sploh kakšna potem ostala. Imamo krava, zajec, puran. Igra se je otežila zaradi naših zmagovalcev, ki so bili Stanislav, Jože in Jože. Četrti klicatelj oziroma tisti, ki se bo lahko zdaj le boril za nagrado, ima zelo težko nalogo. Kaj ti? To so naši zmagovalci narkovali igro. Napisali so krava, zajec in puran. Sedaj se črke v stolpčkih ne smejo ponavljati. To je to, tako so nas malo zdaj le... Malo so nam otežili zadevo, ne? Jaz res ne vem, katera bi še lahko bila. Urednik, kaj imate? Tiger. T, I, G. Režija. E imamo tu. Ne gre. Zaradi črke E, se pravi, upam, da je že vsem jasno. Da se črke ne smejo ponavljati v stolpčki. Zebra odpade zaradi črke Z in črke A. Se pravi, zadnja črka zagotovo ne bo A. Ja? Zakaj to ponavljam? Ker smo do tega trenutka že dobili dva napačna odgovora. In jaz nočem slišati napačnega odgovora za tako veliko nagrado. Tukaj je priložnost za tistega, ki ve zagotovo odgovor. Tako so narekovali naši zmagovalci. Poglejte. Tukaj ni nobene kuverte. Mi nismo vedeli, do kam bomo prišli, do katerega stolpčka, ampak če se je že pri četrtem zapremzalo, potem zna biti tole kar težko. Fuh. Ampak garantiram to nagrado samo za naslednje 3 minute. 3, 2, 1, zdaj. 3 minutke in garantiram nagrada samo v teh 3 minutah. To je to. Ampak to je vaša zadnja priložnost za 250 evrov. Zadnja priložnost, ker hočem zamenjati to igro in hočem igrati lažjo, če je očitno tole postalo pretežko. Mlajšim od 18 let ni dovoljeno sodelovanje, lahko pa vam prišepnajo. Če slučajno ne poznate nobene živali več s petimi črkami, predlog, da si jo napišite si na list papirja. Z krava, zajec, puran.
na to pa napišite še svojo žival spodaj. Kaj, konec igre? Joj, še 2 minuti in 30 sekund. Še 2 minute in 30 sekund in 250 evrov nekomu, ki bo seveda zdaj ta trenutek tukaj s pravilnim odgovorom. Danes ni nobene kuverte, danes ni nobenih drugačnih izzivov za seštevati. Tukaj so igro narekovali naši zmagovalci, ki so bili Stanislav, Jože in Jože. Kaj so naredili? Otežili so zadevo. Kajti črka A se ne sme ponoviti ne v drugem stolpčku, niti v tretjem, niti v četrtem in niti v petem. Poznate še kakšno žival, ki nima nobene črke A, recimo? Ali pa da ima črko A na prvem mestu. Pa dobro, vse se ni treba niti koncentrirati tukaj na črko A. Poznamo še samoglasnike I, ne pa kaj še? O. Ampak seveda bodite pozorni, da ima žival 5 črk. Danes smo slišali že 2 napačna odgovora. Osem ne moremo napisati. Zakaj ne? Sami preverite, videli boste, da ne moremo. Zaradi... Aja, zaradi to, ko so 4 črke, ne? Katero žival ste našli? Dajte predlog, kličete, preverite, ali jo lahko napišemo na našo tablo. In tale ura nam daje samo še toliko časa. Minuta in 27 sekund, zadnja priložnost za 250 evrov. Zadnja priložnost za nekoga, ki je našel žival in ki hoče povedati odgovor. Konec igre je, igro bomo zamenjali, kaj ti mogoče je pretežka. Nova priložnost zdaj za nekoga, ki je našel mogoče žival s 5 črkami, ampak zadnja priložnost. Kajti za konec igre in iščemo še vedno žival s 5 črkami, zato se sedaj zelo dobro skoncentrirajte. Z enim klicom si prislužite. Kupite tudi 2 prenosa brezplačnih pesmi na spletni strani www.nika.si pošiljnica kupon. Po dnevi in po noči se lahko povežete in prenesete te pesmi. Ta trenutek pa imate še zadnjo priložnost za tole igro. Konec igre in 50 sekund. 250 evrov za žival, eno žival, katerokoli žival, ja? Katerokoli žival najdete s 5 črkami. Ampak pozor, pozor, dajte preveriti doma, zdaj le imate čas, preverite, ali jo lahko napišemo na našo tablo. Kajti črke se postopčki ne smejo ponavljati. Dobili smo 2 napačna odgovora, imamo že 3 zmagovalce. Sedaj pričakujem četrtega in zadnjih 33 sekund za tole igro. Konec igre, zaključujemo z igro. Močno upam, da dobim pravilen odgovor. Močno upam, da se bo nekdo opogumil in povedal odgovor, ki ga lahko napišemo na našo tablo. Pripravljena sem, da ga napišem, pripravljena sem, da slišim vaš glas. 20 sekund. Toliko časa še in konec igre, zdajle, čez 17 sekund. Noro velika nagrada, samo toliko nagrade. Mislim, samo tale nagrada je še samo za ta čas. 10 sekund. Bodite pozorni na črke. Prosim, bodite pozorni na črke. Dobila sem že 2 napačna odgovora. Tri sekunde. Zadnja priložnost za 250 evrov. Konec igre. Nič 9, nič 6, 3, 3, nič. Časa ni več. To je to. To je vse, kar nam je ostalo. Sedaj pa hočem zmagovalca. Hočem mojega zadnjega zmagovalca za tole igro. To je zadnja priložnost za to igro. Ta trenutek pričakujem zvonjenje in vaš glas na drugi strani. Ampak da vas še v zadnjih trenutkih motiviram, vam dam še popolnoma zadnjo ponudbo za 300 evrov, velja? Popolnoma zadnjo ponudbo, ampak 300 evrov sedaj je ogromno nagrade, ampak jaz močno upam, da je nekdo našel žival. To je še zadnja priložnost za tole igro. Konec igre in konec oddaje. Kaj? Konec oddaje že. Oh. Ampak še vedno, zadnja priložnost za nekoga, da mi ta trenutek pove žival s 5 črkami. Prosim, preverite dobro, ali lahko napišemo na to našo tablo. Ta odgovor, kot vidite, nimam nobene kuverte. Kaj to pomeni? Da je lahko odgovor kakršenkoli. Ja, ampak imamo neka posebna pravila, da se črke v stolpčkih ne smejo ponavljati. Se pravi, KZP ne bo v prvi vrstici se mogla črka ponoviti, ne? Se pravi, ne iščemo več KZP, zebra odpade.
in zaradi aja, ne? Dajte preveriti hitro, če ste se ravno kar pridružili, tole je vaša zadnja priložnost, kajti konec igre in konec naše oddaje. 300 evrov imam tukaj za nekoga, ki bo zdaj le ta trenutek, našel srečen trenutek in bo na pravem mestu, v pravem času, zdaj. Nič 9, nič 6, 3, 3, nič zdaj, hoče mojega zadnjega zmagovalca za tole igro in za današnji dan. Kajti konec oddaje je. Ampak prosim vas, dajte se skoncentrirati. Ja, bila je sprva lahka igra. Sedaj pa so to igro narekovali naši zmagovalci. Stanislav, Jože in Jože. Slišali smo krava, zajec in puran. Bodite pozorni, kajti črke se po stolčkih ne smejo ponavljati. Zakaj to ponavljam? Ker se je tudi že zgodilo, da smo v zadnjem trenutku dobili napačen odgovor in potem ni časa več za nikogar drugega. Zdaj le moj klicatelj naj bo zmagovalec. To je to. Če imate odgovor, ga imate. Preverili ste ga, doma imate pred sabo zdaj to tablo. Ne govorim kar to tek brez veze, kajti smo že slišali dva napačna odgovora. Za 300 evrov moram slišati pravilen odgovor. To je to. Nobene to lažile nagrade. Konec oddaje in ta trenutek se skoncentrirajte. Če nimate pravilnega odgovora, vam to lažile nagrade ne morem dati. Jasno? Kdo bo moj zmagovalec za 300 evrov? To je čudovita nagrada. In v tem trenutku samo eno žival mi sporočite s petimi črkami. Ampak, da ne vas ne bomo zdaj le zmotili, dajte se skoncentrirati na tole našo tablo. Ali lahko to našo, vašo žival, ki ste našli, napišemo na našo tablo ali ne? Zadnje 3 minutke časa in 300 evrov. Naj se ura štarta zdaj. To je to, kar je nam je še ostalo. Lahko se zgodi že prej, da se nam bo pridružil klicate, lahko se zgodi ta trenutek, lahko pa sedaj. V tem času preverite, ali imate odgovor pravilen ali ne. To je vse. Konec oddaje. Zadnja priložnost. Kdo bo moj četrti zmagovalec? Danes smo imeli že 3 zmagovalce, dobro vidite. In to so odgovori naših 3 zmagovalcev. In ta trenutek se lahko tudi vi. Četrti srečnež, ne morete biti več prvi, ne drugi, ne tretji. Četrti ste lahko, ja. Nič 9, nič 6, 3, 3, nič. Zdaj še zadnja priložnost. Kajti konec oddaje je in verjamem, da nekdo izmed vas pa se je potrudil in najde pravilen odgovor. Ni lahko, priznam, ni lahko. Zebra, moja priljubljena žival, ne more biti napisana na tablo. Zakaj ne? Naj vam razložim še enkrat. Z ne more biti prva črka. A ne more biti druga črka. In tiger prav tako ne, kar ti T, I, G, E. Sedaj držim pesti, da je nekomu uspelo najti odgovor, ki ga lahko napišemo na našo tablo. Konec oddaje in sedaj hočem najboljšega. Če mislite, da niste prepričani odgovor, Ne. Dajte se potruditi. Imate še zadnji 2 minutki za 300 evrov. To je konec naše oddaje. To je to! Nič 9, nič 6, 3, 3, nič zdaj. Jaz upam, da ne bom slišala napačnega odgovora. Dva odgovora napačno sem že slišala. Nočem jih slišati več. Ne! Samo tisti, ki je preveril in preveril tako doma, si je napisal krava, zajec, puran, napisal tisto žival, ki se jo je spomnil. Katerakoli žival je lahko to, katerakoli, nimam jaz koverte danes, nimam nič česar, kar mi morate zagotovo povedati. Ampak je pa res, da so naši zmagovalci narokovali igro in otežili s temi samoglasniki. Prva črka K, Z, P ne moreta več, ne morejo več biti kot prva črka. Ali je jasno? Ali je jasno, kdo bo naš četrti zmagovalec za 300 evrov sedaj? Če ste zdaj nekaj tako se odločili, da boste poklicali in da ne veste pravilnega odgovora, žal. Upam, da ne boste porabili te priložnosti za nekoga drugega, ki si želi to nagrado. Hočem tistega, ki je preveril odgovor, velja? Dva napačna odgovora smo že slišali. Če ste se ravno kar pridružili, preverite vaš odgovor. Tukaj pred vami je tabla, nič ne skrivamo, zato se skoncentrirajte. Črke se po stolčkih ne smeja ponavljati in zadnja minuta teče. Zadnja priložnost, kajti ko bo seveda tale minuta se iztekla, se jaz poslovim. In jaz verjamem, da samo tisti, ki ste našli odgovor, kličete, da ne boste vzeli priložnost nekomu, ki si je potrudil. Nekomu, ki se je potrudil. 55 sekund. 300 evrov, veliko denarja, ampak sedaj moram slišati pravilen odgovor. Da ne bom slišala kakšne pomanjševalnice,
Se pravi, upam, da beseda obstaja v slovenskem knjižnem jeziku. Če ne bom prepričana, bo režija preverila in zagotovo boste dobili nagrado, če je odgovor pravilen. Če pa boste mlajši od 18 let, nagrade ne prejmete. Ampak sedaj, preverite črke po točki. Preverite, ali imate žival s petimi črkami. Danes smo že slišali osel. Osel ima 4 črke. Slišali smo že hrček. Hrček ima črko E na četrtem mestu, zato ne moremo napisati te... O, konec odaje. Ta trenutek bo zazvonil telefon, kajti čas se izteka. Rada bi slišala vaše ime. Lepo bi bilo, da slišimo, kdo bo naš četrti zmagovalec, je res. V nekaj dneh, seveda, boste dobili tudi nagrado na vaš račun. V 14 dneh. 10 trenutkov nam je še ostalo. 9 trenutkov nam je še ostalo. Poslušajte v telefonsko slušalko, kajto realno vi ste lahko zajle moj srečnež. Predstavite se in na to mi lepo povejte žival, ki ste našli s petimi črkami. 300 evrov zajle naslednjemu. Četrtemu srečnežu upam, da dobim pravilen odgovor. Zakaj to ponavljam? Ker se je že tudi zgodilo, da nismo slišali pravilnega odgovora. 6, 5 trenutkov. Krava, zajec, puran. Črke se v stolčkih ne smejo ponavljati. Sedaj je čas samo za to, da kličete. Zdaj ni čas več, da seveda preverjate. Če ste preverili, ste preverili. Katerakoli žival je lahko napisana na našo tablo, ampak z našimi pravili. 3 trenutki. 300 evrov. 2 trenutka. Ta trenutek naj bo nekdo na drugi strani. Kdo bo to? En trenutek nam je še ostal. Sedaj pa res napetost narašča. Držim pesti za vas, dragi moji, da bomo slišali pravilen odgovor, kajti le to me zdaj zanima. Katero žival ste našli? Zebra, tiger, to vse odpade. Hrček odpade. Osel odpade. En trenutek. Konec odaje in sedaj. Kdo bo z mano? Kdo bo tu v tem trenutku? Vaše ime bi prosila in žival, ki ste jo našli. To je zadnji trenutek, da osvojite tehle 300 evrov. To je to. Kdo bo moj zmagovalec? Četrti zmagovalec. In nič. To je to. Zdaj le bomo slišali nekoga. Dober dan, halo, halo. Halo. Kdo je z nami? Bizek Albin. Kako? Albin. Albin, prosim, odgovor. Golob. G-O-L-O-B. Bravo! 300 evrov je vaši. Golob je bil pravilen odgovor. V nekaj trenutkah vas bodo seveda poklicali nazaj. In v 14 dneh boste prijeli 300 evrov na vaš račun. Hvala, da ste bili z nami. Sedaj pa obiščite spletno stran 3x2nive.nika.si in si prenesite vaše najljubše pesmi. Ja, to je odlična spletna stran in posebna oddaja, kjer seveda vam to tudi omogočimo. Z enim klicom lahko sodelujete in z enim klicom lahko prenesete 2 najljubši pesmi. Jutri pa ob istem času na istem mestu. Do takrat pa imejte se radi in preživite kar se da lep dan. Mua, čau!